v tej nedokončani tranziciji, za katero je pa bistveno to, da nam deluje dogovorna ekonomija. Zanj smo bili skupaj, je bila tudi gospa Novakova na Dragi, ko je govoril dr. Arhar in je povedal, ne, da njegova banka, mislim, da je Unicredit, ne, je poslovala pa s plusom. Ne. V istih pogojih ima tuja banka plus, ne da bi dobiček spravljala čez našo mejo, naša tvana državna banka ima pa velik minus. Včeraj smo slišali, da treba dati 400 milijonov, en mesec prej smo slišali, da treba dati 250. Spomnite se, kaj sem rekel, kaj bodo rekli čez en mesec. Mislim, da bodo številke spet drugačne. Ne? In kako vidiš ti to zadevo kot ekonomist? Ker je bila banka sanirana, sam mi smo začeli sanirati, pa so končali to, ampak je bil zakon napisan, ko je banka nesolventna, mora iti v sanacijo, zamena se celoten management in se naredi dobro banko, slabo banko in to smo mi takrat uspešno začeli z Ljubljansko banko. Pa niso hoteli vstopati dolg čas, ampak smo jih pol prosili, ker je bil zakon tako narejen. Jaz upam, da ga niso med tem spremenili, ker zdaj dati banki 400 milijonov bi mogla iti v sanacijo, bi mogla iti v sanacijo in zamenjati ves management. Ne? In tukaj očitno ni bilo niti nadzora, niti so se dajali krediti po liniji prijateljstva ali klientelizma in to ogromni krediti, po 100 milijonov evrov, brez kakšnih kolateralov, ker je Arhar tudi meni rekel, da kako so k njemu hodili in da je njegova banka, ki včasih pravi, da tuje banke bojo pa pol ves profit ven odnesle. Prav ne, 98% profita, letos ima 50% večji profit kot lanske, so ga reinvestirali v Slovenijo. Potem pa jaz rekel, zakaj pa Arhar je napostavljal na vrh Ljubljanske banke, prav zato, ki jih je ne bi poslušal, bi rekel zdaj pa, da je denar, ne vem, ali v muro, ne, ker se vidi, da ni mogla zdržati, ali kam drgam, in ga ne bi dal. In zato imajo tam gor take ljudi, ki pač poslušajo politike, da denar kanalizirajo tam, ki ga ne bi smel. Drugič, nadzorni sveti, očitno, niti v firmah, niti v bankah tukaj ne delujejo, ali je to slaba zakonodaja, kaj je. Očitno je bilo ogromen zakonodaje slabo napisane namenoma. Jaz sem zanj še enkrat rekel eno prijatelju, da če bi na Harvardu pa MIT obstajal doktorat za lopovščine, potem bi ga te naši slovenski tajkuni in podobni, pa nekateri politiki dobili, ker oni so šli pa so preštudirali te prevzeme leta 80 v Ameriki, ki so zdaj prepovedani. Ne? To je bil Milken, je bil en, ki je ukradil 3 milijarde dolarjev, so ga zaprli za 3 leta. In so jih prepovedali, pa te junk bonds, ne, pa vse te stvari. Oni so to do potankosti preštudirali in to spelali tukaj. Ne. In zakaj pa niso oni to energijo v pozitivno, kaj je recimo naredila Danska v 20-ih letih, šla v zeleno ekonomijo, je v tem času povečala svoj GDP za 78%, s tem, da je njihova poraba energije skorista, kot je bila. In so vso to industrijo, veternice, solarno, vse to izvažajo in so ogromno narastili. So šli v zeleno ekonomijo, pa so dobro delali. Pa nas je bila zakonodaja očitno v tem času namerno s takimi ogromnimi luknami, da lahko traktorsko zapeleš ali pa kamion. In to mene skrbi. In tudi, če bi lahko rekel par stvari, kaj bi takoj mogli narediti, ne, pri nas bi mogli narediti davčno reformo, da razbremenimo gospodarstvo, zato, da bojo spet atraktivno za naše domače in tuje investicije. Ker pri nas je pa tako, da 2% družbenega produkta dajemo za subvencije, ampak zapomnite se subvencije, ti zbiraš enega, ki je tvoj prijatelj, pa mu daš. Zdaj še eden od teh naših Slovencev, ki dela v zuni, rekel, da so baje jesenice sanirali, so porabili za sanacijo jesenic 500 milijonov evrov, prodali pa za 200. Ja, prosim vas, no. Ampak teh je bilo 300 šlo pa v žep nekomu, ne? Ker oni so prenapihnali tih sanacijski proračun. Potem bi mogli administrativno, v bistvu bi mogli imeti kvalitativen razbremenitev
državnega proračuna. Ampak kvalitativno mislim v tem, da v enem sektoru imaš preveč ljudi, ki nič ne delajo in je waste. To se pravi, da se stran dal meše. To ne moreš kar 4% znižati plače, ampak moraš pogledati. Potem tukaj bi še dodal, recimo jaz sem zdaj že trikrat videl Bosco Rolo na televiziji, pa pravi, da v Italiji dobil ena meseca pa pol ali dveh lokacijo, gradne dovolenje, da bo halo naredil in bo del proizvodne kedel. Dovolenje sem mu domov pripeljal. Veste kaj, ki je Lojze rekel, veš kaj, tale minister pa noče nič res, pej ti to uredi. Jaz sem v enem tednu uredil, pa sem prišel nazaj, pa sem rekel, Lojze, to sem jaz to uredil. Pa sem jaz šel, pa sem onega na turu, ali sem pa rekel, veš kaj, jaz, mene je poslal predsednik vlade, jaz mu tole sfinalijo, ali to, kar ti počneš, ne pocite izrazov, dal na vlado, jaz čez ene, če ne bo čez tri dni to urejen, in je bilo urejen. Zakaj ne gre minister za okolje, namaz, da govori en dan ali bo v koaliciji ali drug dan ali ne bo v koaliciji, pokliče župana, gre v Gorico pa reče, kaj je zdaj s to lokacijo. Ne morete vi kar obljubljati. V 14 dneh povejte, če je tam gost, če je tam travnik, če je kmetijska površina, da ne bo in pomagajte mu majdeti novo. Jaz hočem v dveh mestih tukaj med gradbeno dovoljenje za Bosco Rolo. Kdo naredi, potem je bil Bazanč en drug. Je bil toplotne črpalke dela, najboljši v Sloveniji. Ima 30 zaposlenih, pa pravi, ja, fino delamo, ne morejo nam konkurirati niti Nemci, niti Kitajci, ker je naša kvaliteta boljša, mi trg poznamo, pa imamo servis. Rekel, jaz bi povečil še za 30 ali 50 ljudi proizvodno in lejte, 500 metrov stran, pa je na televiziji pokazali, v bistvu je bil pesek, pa avtocesta zdravna, to se pravi, težko bi tam vrtnil, ne? In prav mi občina kar obljubila že leta in leta. Ja prosim vas, če to slišiš kot minister, pet na občino pa k županu, pa reči, jaz hočem to. Čez en teden, če tega ne boste izdali, mi povejte ne, pa bomo mišli nemo pomagati novo lokacijo, ker bomo pa mogoče čez pet let 150 novih mest delovnih naredil. Ne? Ben se nič ne zmeni. Potem je treba pa še eno stvar narediti, administrativna racionalizacija, debirokratizacija aparata in pa nove Ljubljanske banke. Novo Ljubljansko banko bi mogel tako sanacijo dati praktično, pa zamenjati vse management in tisti bi mogli najdeti točno po imenu, ki so dali po 100 milijonske posojila tem tajkunom in ne bi smeli nikdar več v bančništvu delati. Zdaj pa očitno se jim nič ne more zgoditi. Hvala lepa. Pojmo zdaj še malo v smeri Bruslja. Jaz sem ta teden v Evropskem parlamentu poslušal predsednika Evropske komisije Barroza, poljskega finančnega ministra, rostovskega komisarja Rena in druge. Dejansko je vsak začel nastop z besedami, smo v globoki krizi. Nekdo je omenjal celo možnost vojne, eden od teh višjih. Večinoma so govorili, da je razvoj nepredvidljiv in dejansko, kadarkoli se zmenijo za neke ukrepe, se čez nekaj časa ugotovijo, da je situacija te ukrepe prerasla, da se bo treba spet zmeniti, kako naprej. Vsakič se še globlje udre. Tudi zdaj za Grčijo slišim, da to še niso ta zadnje številke. Drugo vprašanje je seveda, ali je Grčija sposobna varčevalni paket izpeljati ali ne. No in takih debat v Evropskem parlamentu nismo še imeli. Ta teden se je govorilo, kako bi bilo, če bi propadl evro, kako bi bilo, če bi bankrotirala Grčija, kakšni so govorili tudi o koncu Evropske zveze. Skratka, v taki situaciji Evropska zveza oziroma Evropa še ni bila. In je zdaj zelo zanimiv spremljati te razprave, kam naj bi to vse skupaj šlo. Ne? In zaenkrat seveda ni še nobenega soglasja, kam naj bi šlo. Iz tega lahko dobimo Evropo dveh blokov, dveh hitrosti, Evropo, v kateri pravna država bolj velja, pa tisti del Evrope, v kateri velja to malce drugače. Mene je zanj če eden vprašal, prav, kako se pa zdaj počute v Evropski zvezi, ko smo to doživeli. Mislim, ko mi imamo izkušnje, mi smo to doživeli že v Jugoslaviji. Ne? Nič novo za nas, ne? Ampak seveda nam je žal, da je tako. Ne? Torej, Boris, kaj bi pomenil propad evra in kaj bi pomenil bankrot Grčije, če do tega pride? No,
Najprej bi jaz rekel to, kar Obama rekel pred dvemi dnevi, da Evropa naj svojo hišo uredi prav tako naprej. Ne. To je malo nasramen, ker so to krizo oni začeli, svojo korupcijo. Amerika je najbolj skorumpirana država na svetu, ker ta kriza, oni so tukaj prodali takih slabih investicij posod po svetu, so, to gre v trilijone in trilijone, to je na tisoče in tisoče milijard. In so oni krivi za to. Ta kriza se v Ameriki začela pa v Angliji, ne druge. Zdaj, Evropa je imela že krize prej in ker je bil Maastricht, pa so se kregali, pa tam politisti, ki so najmanj vredni, najbolj kričijo, vsega pa Angleži, ki so bili zmeri skeptični od Evrope. Jaz mislim, da se bo Evropa iz tega ven zvlekla, ampak zdaj bo vedel, zakaj bi bilo to dobro. Veste, prej bil sam Boeing in smo vsi preplačevali Boeing avione še pa še drago. Zdaj imate pa Airbus pa Boeing. Ne? In ker je Evropa razvila Airbus, je zanj še en napisal en novinar pravu, zdaj pa greš v Airbus ali pa v Boeing, pa greš v toilet, ne, pa vaš pipa dela, pa je topla voda, pa vse prej te kar v glavo špital iz Boeinga, prav avioni so bolj lepo oblikovani, so cenejši, zato ker je konkurenca in še dobro, da je. Ne. Pa sem pa vprašal Štiglica lanskrito v Štokholmu, se rekel, zakaj pa Kitajci so zdaj dosti sposobni, če so naredili ta nevidni avion, Lotus, ne, kako korira ameriško, bi lahko tudi zdaj začeli proizvajati potniška letala. Tako kot pa rekel, ne, ne, oni bili na umni, to delajo. Zdaj oni tako tekmujo med sabo in toliko so mencinuirani in drugi, da oni poceni avione kupujo. Ampak zdaj bom šel na drugo temo. Evro, ne, Amerikanci imajo 100% rezervno valuto, so imeli do zdaj, zdaj so še 60%. Kitajci imajo po enih ocenah 2,500 milijard dolarjev rezerv v ameriških treasury bills, ne, v papirjih, ali pa 3,5. Ne. In zdaj, če bi se Amerikanci odločili, da dolar pada, pa da inflacijo, pa da še malo inflacijo poveča na 4%, ko se zdaj pojavijo ene predlogi, potem bojo Kitajci ogromno denarja zgubili. Ne? In Kitajci bi pa zdaj pravijo, a tako pa Airbus pa Boeing. Ne? Če bomo mi dve rezervne valute, dolar pa še evro, zdaj, če bo dolar preslab stav, bojo tekmovali z evro in ga bojo popravili, ali pa če bo evro preslab stav, se bojo popravili. A veste, da je Indija bila najbolj zbirokratizirana država na svetu, kar ni nič funkcionirala, pa imajo zun študiranih doktorjev znanosti iz Harvarda, ima tisti ta bogati familij, kukaj se in pol, so pa videli, da Kitajska tako raste, nije sram radar, ker populacija pa skoraj ista. Kitajska milijardo 400, Indija milijardo 200 ali 300, ne? In zdaj so začeli oni kopirati Kitajsko in konkurenco uvajati v domači trg in oni tu zdaj raste 8-9%, Kitajska pa 10%. Ne? In imaš pa ti enormne profite, če si rezervna valuta. Tu si sam 50%, koliko imaš profite zdaj v Derbalsak, ki ga prodajaš in Kitajcem in po celem svetu. Namreč, moja stara mama je imela zmeraj 200 dolarjev pod štrozakom, ne? In tist, pa je pa zanč en šov, tlele, en vaš vitez, tale malteški, ne? Je v Ameriko na konferenco, pa je rekel, viš kaj, Boris, kaj pa ne jaz naredim? Od stare mame so tam od leta 900 dolarji, pa niso nič vredni, edin še moram na trežuri zamenjati. Ampak se je rekel, tudi inflacija že toliko pobrala, da tistih 200 dolarjev zdaj sam še 20 vreden, ne? Rekel, bom šel zamenjati. Ti profitiraš, ka una natakarca v Filipinih ali pa na Dolenjskem ali pa kjerkoli, če ima evre pod štrozakom ali pa dolarje za hude čase, ne, in tist lepo vse požre, ampak inflacija jih pobere, ne, ki jih ima doma, ki ne obresti ne dobi, ampak ti kot centralna banka Amerike pa blazno profitiraš, ker ti si pa zdaj so oni mogli evre, da so dolarje kupili in tako naprej. Tako da, to so veliki profiti in bi bilo škoda Evropi to narediti. To, če gre pa Grčijo v bankrot, se pa lahko zgodi. Lejte, ker bi vsak stupaj, jaz tega niti nisem vedel, ker sem pač iz arhitekture v ekonomijo prešaltil in nisem vse zgodovine ekonomije čital v vseh knjig, je rekel, po drugi svetovni vojni je cela Latinska Amerika bila tako do glave zadolžena, sem kol ne bi ven sklapala. Čisto vsi so default naredili. Niso plačali dolgov, pa so pa rastel 25 let, 5-6%. Pred par leti je Argentina naredila default. Je šla v bankrot in ni plačala dolgo. Pa je danes pa čisto dobro funkcionira. Grčija ni najboljša, če se to zgodi, ampak veste, v čem je pa dilema Merklove?
pa Sarkozija, največji exposure Grči imajo Nemci pa Francozi. Oni so dali